Je pa tudi ful veliko moških, ki pa nimajo moči, ampak imajo samo en velik občutek žrtve. Rekla je, naj ti povem, da so bili to zanjo prvi taki občutki in da se je počutila kot v raju. Ena ženska zna biti včasih čokolada, včasih borovnica, včasih vanilja. Moj gost je Aleksander Lah, tantrični maser. Živijo te? Živijo, jaz skoraj izgubim besede, ko izrečem tantrični maser. Res, kot da imam eno tremo pred tem, ne vem, kaj me čaka, ne vem, kaj zares to pomeni, nimam te izkušnje. Kako je v Sloveniji biti tantrični maser? Vseeno nismo kakšna mediteranska vroča država, zelo odprta in tako. Jaz mislim, da je še zmeraj veliko tabujev okrog tega, ker ko se sliši besedo tantra, slišimo, si predstavljamo avtomatsko seks, orgije, nekaj, ki si potihem vsi želimo, pa noben ne upa narediti. Jaz imam pa tle malo drugačen pristop. Za mene je pa to znanost, umetnost, lepota in nekaj, čemur damo čist premalo lepe pozornosti in se pol malo perverzne stvari obrne, če to tlačimo. Ja, tukaj sva pri seksualni energiji. Če je potlačenja, iz nje nastane veliko izrojenega pravzaprav. Točno to, ja. In točno zaradi tega je tak tabu, pa imamo zadržke, ker nismo še toliko zrela družba, da bi bilo lahko to lepo pa na svojem mestu. Ja. Ne da se pa tega potlačati, zato je problem. Ne da, ne? Ja. Jasno, ker je premočno, saj smo vsi iz tega naredili. Premočna energija je to, ker če bi to potlačili, pol bi verjetno vrsta izumrla. Na srečo to vedno gor butne in je fajn, da to zajahamo, pa gremo s tem. Pa kateri je bil tisti dogodek v življenju, kjer se je tebi odprla ta pot, da si postal tantrični maser? Kaj se je zgodilo? Je tebe to že kot otroka zanimalo? Kje se je to pripeljalo v tvoje življenje? Ja, mene je to začelo zanimati tam nekje pri 18-20. Takrat sem začel malo se s tantro spogledovati, pa tudi začel hoditi na kakšne tantrične delavnice. Sam sem videl, da takrat nekako še ni bil ta prav čas in je vse skupaj pol malo ugasnilo do leta 2014. Ko sem pa dobil vabilo na e-mail za delavnico tantrične masaže, pa dobil sem itak dosti okrog tantre, ampak mi je bilo vse tako mogoče malo premalo konkretno, malo premalo prizemljeno, pa vse preveč duhovno. Mene je pa to zanimalo čisto iz vidika seksualnosti. Jaz sem rekel, mene zanima tukaj ne samo, da bomo neki srce odpirali pa ful duhovni, ampak da povežemo glavo, srce in spolne organe. In sem dobil občutek, sem to vabilo dobil, da to pa je ena taka stvar. In res, ko sem šel na delavnico, se mi je odprl en nov svet in sem rekel, to hočem jaz naprej razvijati. Ampak če najprej tako na kratko pove, kaj sploh je tantra? Jaz si predstavljam, recimo, da je to, ne smeš se preveč dotikati. Ja ne, sej to je najbrž zgrešeno mnenje, ampak pač predstavljam si nekaj res subtilnega, nekaj zelo energetskega, tako kot si ti rekel, samo da ni to. Kaj zares je tantra? Sej v bistvu je tantra lahko vse to, zaradi tega, ker tantra je v osnovi v Indiji je življenjska znanost in umetnost, ki se dotika in kemije, in matematike, in biologije, in seksualnosti, in seksualne energije. Ampak mi zahodnjaki smo od tega vzeli samo tisto, ki najbolj zavibrira, pa ki najbolj pogrešamo. In to je odkrit pogovor in odkrita praksa o seksualnosti. Tako da imaš v tantri delo z energijami pa brez dotika. Jaz sem nekako začel s tem, še pred tantro. Sam sem videl, da v bistvu imamo naše spomine pa travme čist v fizičnem telesu, v tkivih in je treba to premasirati, da se stvari premaknejo. Enkrat, ko znaš pa ti dobro dihati sproščeno, pa ko si pretočen energetsko, pa lahko greva se tantro nadeleč in oba ful čutva, ampak prej si pa treba malo začutiti tudi fizično. Zanimivo. Ja, zanimivo. Kako prodreš do tja, kjer stvari delujejo, tečejo? Ja, ker naše telo je ena čudežna naprava in dotik, božanje, še posebej spoštljivo. Tle je vedno pol tista meja, a je spoštljivo pa ljubeče, ali nekaj perverzno, pa iz ene pohote. Kako ti kot tantrični maser gledaš na pornografijo, ki je pa zelo porasto in zelo popularna in čeprav se mogoče na glas o njej ne govori, to pa vsak ve, kaj je, ne? Vsak ve, pa jaz tudi slišim, da je to en največjih biznisov in da ful časa porabijo. Jaz osebno skoraj nič ne gledam tega, rečem skoraj nič, zaradi tega, ker nekaj let nazaj sem
prav študijsko se lotil tega, ker sem predaval otrokom v osnovni šoli o tantri, o spolnosti in sem rekel, rad bi jim tudi malo predstavil, kakšno škodo dela pornografija, še posebej moderna pornografija. In sem rekel, grem malo pogledat porniče in sem videl, koliko je v meni zbudil ene nepotrpežljivosti, enega tistega instant gratification, takojšnje zadovoljstvo. Ker porniči ti to dajo. Ti odpreš in lahko dobiš tak kot, take pare, vse to, ampak pol je problem, ko v praksi pa tega ne moreš zaživeti niti sam, niti s partnerko, ker nobena partnerka ni tako spretna, kakor kamere, ki igrajo z vseh kotov, pa ko se kat naredi. Ampak ti vidiš... In smo sprogramirani pol. Ja, torej preveč v glavi, misliš reči. Mislimo, kaj je dobro, kaj je prav, kaj naj bi bilo. Ker vzemimo si malo več časa tle za porniče. Ja, ker mene, jaz vem, jaz sem prebrala nekaj tvojih intervjujev, ti velikokrat rečeš, ne, da je to res negativno. Mislim, nisem jaz zdaj na strani, da bi govorila, da je pozitivno, ampak me zanima, jaz pravim, vsaka stvar ima nekaj dobrega, nekaj slabega. A ima pornografija morda kaj dobrega? Ja, jaz tudi ne bi tle sodil, lahko sam rečem, kako čutim, da na mene vpliva. In jaz sem videl, ko sem že malo bolj ukrepil ta moj odnos s samim sabo, da sred tega, ko sem gledal pornič, pa ko sem začutil seksualno energijo, sem jaz videl, da sem fokusiran tam nekam v ekran, pa sploh ne na svoj telo. In sem jaz sam zaprl laptop in sem rekel, zdaj pa čas za mene, pa da sam s sabo nadaljujem, vi pa greste stran. Ker ne gre, nobena stvar, ki gre globoko, ne moreš iti na hitro, ker se poškoduješ. Pa ne nujno fizično, ampak čisto energetsko in čustveno. Mislim, zdaj vidim tvojo vlogo pravzaprav res v tem času in v tem prostoru. Se pravi, v Sloveniji vemo, da je kar uspešna bila knjiga Milene Miklavčič, ki je govorila o spolnosti naših dedkov, pradetkov, prapradetkov in babic, ne, govorimo ne dolgo časa nazaj. To je bilo slišati oziroma brati grozljivo. Grozljivo, to ni bilo podobno ničemur, to je bilo pač mučenje, neužitek, to ni bilo lepo, to je bilo grdo, to ni bilo pozitivno. To, kar se tam bere, saj verjamem, da ni bilo vse tako, ampak to je nekaj popolnoma nasprotnega, kot ti učiš, predavaš, kažeš, doživljaš. Ne? Se pravi, tvoja vloga v tem prostoru in času je v bistvu kar velika, kljub temu, da verjamem, da se marsikdo norčuje iz tebe. Kaj počneš? Tega jaz ne opazim, da bi se kdo norčeval, jaz bolj čutim potihom občudovanje, pa tudi zavidanje. Včasih moški rečejo, glej ga, računa, pa še uživa. Ja. In jaz pa hočem svet ravno v to smer potiskati, deli to, kar ti je všeč, ker to je v resnici tvoj poklic. Ja. Ne se matrati v nečem zaradi denarja, ali pa zaradi prestiža, ali pa zaradi tega, ker je oče ali pa mama sta rekla, to rabiš biti. Ja. To, kar si pa omenila včasih, kako je bilo, ja, res gremo iz ene temačne srednjeveškega odnosa do spolnosti v tisto lepoto. Ampak še vedno je ful teh ostankov. Naprimer, moški, če se vprašate, gledalci, a si res vzameš brez sramu, pa s časom, z dovolj časa, čas za samo nego ali pa samo zadovoljevanje, ali je to neki na hiter narejen, pa malo z občutkom krivde, pa malo ti smudi se, pa da me ne bo kdo zdaj zalotil. Kada je to nekaj umazanega, nekaj prepovedanega. In tudi, če mentalno vemo, ker smo kot družba že toliko napredovali, da vemo, da seks ni nič slabega, ampak v podzavesti so pa še te ostanki. Ja, seveda. In se avtomatsko pol vedeš. No, sej, tukaj bi se ustavila malo pri moških, ne? Mislim, a je to, kar ti učiš, a je to še vedno moško, ker zdaj se učita vam moškim, mogoče prav neupravičeno v resnici. Zgubljate moškost, niste več pravi moški, ženske smo agresivne, ženske smo prevzele vlogo in tako naprej. A je res to, tudi ti vidiš tako? Je nekaj na tem, ampak to, s čemer se jaz ukvarjam, ni ena poduhovljena seksualnost, kjer si ves nežen pa mehek pa ženski, ampak gre v prvi vrsti za to, da si kot moški čuten, zato je, ker imamo dva ekstrema, da si grob moški brezčuten, ki žensko nažge, pa nimata nič od tega, kakor mogoče, kot sem prej rekel, v porničih in kratkotrajen užitek, ali pa da si moški brez hrbtenice, ki jo vsem poslušaš, pa čisto pozabiš nase, pa na to, kaj si želiš, in ji ugajaš in si copata. Ena zlata sredina vmes je ta prava stvar. In meni so vzorniki, naprimer, iz starodavne Indije, tisti moški, ki je imel čutnost, pa imel je bojevnika v sebi in je znal čutiti žensko in je znal postaviti mejo
In tudi v samem seksu to ne pomeni, da je tantra zdaj samo nežno. Je res, da nežna predigra pripelje do občutka varnosti. Tisti občutek varnosti in povezanosti pa je pol osnova za živalski, divji seks. Če pa se živalski divji seks zgodi brez te povezanosti pa varnosti, so pa čisto drugi rezultati. Poškodba, predvsem čustvena. Čustvena, ja. Mislim, a je to preveč na prvo žogo razmišljanje, da ženske nimajo takšnih moških doma in morajo priti k tebi? A veš, ne morejo se odpreti svojemu moškemu in pridejo, da jih odpreš ti ali kakorkoli. Mogoče je malo... Tega ne vem, ker ne vem čisto točno zdaj, kaj imajo družine doma. Jaz lahko povem, kaj opazam pri ženskah, ki pridejo k meni. In večinoma opazam to, da pridejo v 90% z idejo, z mojim telesom je nekaj narobe in zablokirano in se seksualno ne odpre, ko bi jaz hotela. In pol jaz ponavadi rečem, lahko da je to res, lahko pa tudi ni, dajva se o tem po masaži pogovarjati, ko bom malo začutil tvoje telo, pa ko bom videl, kako se odziva. In se ponavadi zgodi to, da ko si jaz vzamem čas za njo, ko sem nežen pa spoštljiv, vsaj v tistem začetnem delu, ko njeno telo čekira, kdo sem jaz, pa kaj bi rad od nje. In ko njeno telo začuti, da imam spoštljiv pristop. Pa tudi, če čvrsto primem, da je to z enim spoštovanjem. Pol se njeno telo samo odpre in uživa in ženska na koncu reče, se nisem toliko zablokirana. Hecno, kako telo razložiš kot mehanizem. Se pravi, ženska, ki pride k tebi s težavo, se pravzaprav nekemu tujcu v narekovajih odpre tako hitro. Medtem, ko je svojim moškim, s katerim živi morda leta, desetletja, njeno telo zaprto. To je mal umeten prostor, zaradi tega, ker ko k meni ženska pride, sva midva nedolžna v smislu, da nimava nobenih starih zamer. Saj jaz imam z mojo partnerko iste probleme, kot imajo tudi te ženske s svojimi partnerji, zaradi tega, ker se nehote ranimo, poškodujemo in pol, če ne skomuniciramo, se nabirajo zamere in se ne moramo čutiti. Ja, k tebi celo partnerji pripeljajo svoje ženske. Ja, tudi to se zgodi. Pa vejo, kaj se dogaja, recimo. Vejo, kaj se dogaja, pa tudi kakšni grejo k kolegici na masažo. Zaradi tega, ker se pravim, tukaj ne gre za to, da bi prišel zdaj se tako malo potešiti, ker je to hudo drugače v življenju, ampak greš raziskovati sebe, svojo globino, kaj se skriva v tebi. In ponavadi nas je strah, kaj se skriva v nas, ampak večinoma vidimo, da smo v resnici ful bolj face, kakor si pa mislimo, če si le dovolimo pogledati v sebe. Ja, zdaj to je indijska, tantra recimo izhaja iz Indije, tam veliko govori o božanstvu Šiva, Šakti. Koliko si tega raziskal? Tu zadaj je seveda tudi ne božanstvo, ampak energija, oziroma kaj mi lahko o tem poveš? Dajva čisto praktično. Šiva, recimo, je zavest, prisotnost, Šakti je pa materialni svet in moje telo in moja moč. In če jaz hočem to dvoje povezati, rabim dihati. Dihati, pa ne samo tako, samo gor plitvo v pljuča, ampak trebuh in v pljuča in v cel telo. Tako da, tako kot včasih naredi tudi pes, ko počiva na tleh in naredi vsake toliko časa, ne da lih toliko zvoka iz sebe tega sprostilenega, ampak naredi pa globoko dih. In s tem globokim dihanjem v trebuh oziroma v celo telo mi ves čas povezujemo zavest in moč. In to je to, kar rabimo v življenju. Rabimo idejo, kaj boš naredil, in rabimo tudi moč, da to narediš. Da probava čim bolj praktično Šivo in Šakti predstaviti, ker filozofirava lahko ful veliko tem, ampak jaz želim, da ljudje od te najne oddaje kaj v prakso prinesejo. Ja, res, ker velikokrat se zgodi ogromno idej, pa se ne spravijo v prakso. A je tu tudi kakšna seksualna blokada lahko vpliva na to? Ja, tudi, ampak seksualnost v bistvu spet povezuje celo telo, kroži energija po celem telesu, zato da ti nahrani možgane, naprimer za ideje, in da ti nahrani trebuh, pol da ti to strastno in svojo energijo spelješ v prakso, da to rodiš. Ker tudi moški smo kreativni in rojevamo ne otrok, ampak ideje, posle, ljubezenske odnose.
Ja, mislim, sej to zdaj že vemo, da moški niste takšni, kot so nas učili nekoč v starih časih. Moški ne jokajo, moški ne čutijo, moški ne to, moški ne tega, moški so enostavni, moški to, pa se malo tudi to razblinja, ne? V resnici, če se dobro poznaš. Koliko si res ti preko svojega dela prišel blizu blizu sebi kot moškemu, v katerem sem zdaj samo malo načela? To je tudi ena taka pot, ki je neskončna. Lahko rečem, da sem naredil velike napredke in da sem ful zadovoljen s tem, v katero smer grem. Kot moški, da se čutim kot moški, da čutim svoje jajca, svoje srce in tudi svojo pamet. Ja, treba je vse to imeti in vse to v ples spraviti, da imaš uspešno življenje. Hkrati pa čutim tudi... Pardon, da te vprašam, ampak to vprašanje mi je zdaj skočilo. A si šel skozi te faze blokacij, ugotovil, da si tudi ti kje zablokiran, da je treba preiti to, kje se moški ustavijo? Zakaj moški velikokrat rečete, kako si? V redu. Vedno je v redu, pa vidiš, da ni v redu, vidiš, da to ni. Zakaj? Moški imamo pač dediščino vzgoje in kar energetsko tudi podedovaš od staršev. Jaz, na primer, sem bil vzgojen, da je treba biti priden in delati. In še vedno moram prav zavestno si za počitek vzeti čas, da ne garam ves čas, da ne izčrpam svoje nežne plati, svoje ženskosti, da se ne posuši in da ne začnem hrepeneti po tej ženski zuniji, ampak da jo čutim znotraj sebe. To je ena stvar. Ampak jaz, ko delam veliko tudi z moškimi na delavnicah ali pa na individualnih svetovanjih, jaz vem, da imamo moški zelo različna bremena. Eni to, da smo preveč garači in ne znamo uživati, eni to, da ne znamo čustvo pokazati. Jaz sem tudi bil malo na tem, jaz ne smem pokazati, da mi je hudo. In sem počasi preko raznih izobraževanj prišel do tega, da ko mi je pa hudo, pa ko pridem do solz, takrat sem že pol ali pa že več naredil. Takrat se soočam s svojo bolečino in jo ne odrijam več in jo transformiram v moč. Je pa tudi ful veliko moških, ki pa nimajo moči, ampak imajo samo en velik občutek žrtve. Pa ne zaradi tega, ker je z njimi nekaj narobe, ampak zato, ker so jih tako naučili. In še vedno lahko rečejo, jaz jim zmeraj rečem, ne moreš reči, nisem žrtev, močen sem, če tega ne čutiš, lahko pa rečeš, dopustim, da je svet v resnici drugačen, da nisem žrtev in da če vsak dan dam malo pozornosti na to, da lahko spreminjam svoj svet. Ne celega sveta, saj dosti, da svojega spremenim. Vse stvari pa obračajo v tisto, da nisem žrtev, ampak da sem kreator, da sem sam svoje sreče kovač. Ja, in s takimi v bistvu izzivi prihajajo moški tudi k tebi na delavnice. Jaz bi te prosila, če prebereš na tvoji spletni strani eno pismo enega razmeroma mladega, 32-letnega moškega, ki je bil pri tebi na delavnici in ti je napisal po delavnici svoje mnenje, oziroma kaj se mu je zgodilo. Pa res se me je dotaknil, no? Mislim, malo stresel, tako da mogoče lahko prebereš. Ja, meni je to res vedno zanimivo, ker na delavnici je eno, imamo srečanje, ampak pol dogajajo se pa stvari pol v tednu po delavnici. To je bistvo, se zato pridajo, ne? Ja, ko grejo oni do svoje ženske. Ja, naprimer, en je napisal, to berem zdaj z moje spletne strani. Ponovno se ti javljam, ker sva s partnerko ponovno doživela nekaj novega. In to seveda ne bi bilo mogoče brez tvojih nasvetov. Za vikend je partnerka doživela 3 orgazme v enem večeru, pa me zanima, glede na to, da smo govorili, da obstajata 2 tipa orgazmov, orgazem celega telesa in eksplozivni orgazem, kam spada kakšen? V prvem orgazmu ji je začela trzati ustnica, pa trzanja ni mogla ustaviti, opisala je kot orgazem celega telesa, kot eno prijetnost v celem telesu. Potem sva nadaljevala in je rekla, da je doživela vaginalni orgazem, s tem, da je orgazem ni izčrpal in je želela še. Potem sva še nadaljevala in je rekla, da je doživela še orgazem točke G in prav tako ni bila izčrpana. Seks je bil zelo umirjen, počasen, poln čutenja, sproščenosti, prisotnosti. Rekla je, naj ti povem, da so bili to zanjo prvi taki občutki in da se je počutila kot v raju. Pravzaprav ganljivo, dokur je Pavtino. Res ganljivo, res ganljivo. Kaj človek, kakšne moči
oziroma ko se to vse sprosti, ko to odpreš, kaj prihaja ven, kot v raju. In naprimer, če povzameva tole, dosti je bilo to, da je temu moškemu nekdo rekel, lej, ne rabiš hiteti. Ker jaz dam vedno recept na delavnicah, če se ne zapomniš drugega, daj na pol strast pa hitrost med seksom. Ne rabiš hiteti in tudi, ko se bližaš izlivu, upi si reči, da je malo bolj počas zdaj in boš videl, parkrat to narediš, pol te pa malo minil ta impuls prezgodnega izliva in boš lahko, ko žrebac jahal naprej z njo. Je pa tukaj še rezerva pri tem konkretnem moškem, zaradi tega, ker tukaj je zdaj on osredotočen na to, da njej res nekaj lepega naredi. In moški smo tako narejeni. Probamo najprej za žensko poskrbeti, pa šele za sebe. Čeprav mogoče so vse sorte različni stereotipi, ampak jaz poznam veliko takih moških in tudi jaz sem bil tako narejen ali pa sem še zmeraj malo, da mi je ful pomemben, da njo zadovoljim, pa šele ok, zdaj pa še moje užitki. Prevečkrat pozabljamo nase. A tebe še vedno kdaj česa sram? Zdaj me zanima ta človeška plat, potem ko si toliko razgalil in sebe in druge in vse to, še vedno občutiš sram, kdaj te je sram česa? Ja, še vedno. Tako kot sem že prej malo načel, naprimer na tantrični masaži je meni zanimivo, ker se počutim ful suvereno, pa hkrati ful mehko, pa ne čutim nobenega sramu, sam verjetno tudi zaradi tega, ker se točno ve, jaz se tam nikoli ne slečem do konca, jaz sebe ne bom rabil razgaliti, ne bom rabil tudi čustveno sebe razgaliti, pa odpreti, ampak sem tam, da skrbim za varen prostor za žensko in da se ona odpira. Ko sem pa jaz v enakovrednem odnosu, kot to je terapevtski odnos, je drugače kot pa enakovreden partnerski odnos, tam se pa tudi jaz odpiram in kažem moje šibkosti, pa moje rane in se tudi dotikam delov mene, ki se jih še sramujem in si jih pač dovolim se sramovati. Zato, ker sram lahko rešim sam na ta način, da si prvič priznam, da me je sram, da se upam pogovarjati o tem z drugimi, s prijatelji, z moškimi, pa mogoče z žensko, kjer se ta sram najbolj razgali. In pol ful zgubi moč in se na ta način zdravi. Lepo raziskuješ moška z ženskost. Aleksandar, ti si toliko žensk spoznal na svoji mizi, kako bi temu rekla? V resnici delam na tleh. Na tleh. A se zelo razlikujemo ženske, glede na to, kako reagiramo, kako se odpiramo, kako čutimo, kako se pogovarjamo? Ali si spoznal, da ženska duša je ženska duša? Lahko bi rekel, ženska boginja v enem globokem bistvu, ampak drugače se pa pol kažete v toliko različnih okusih. In meni je to res tako, vedno to primerjam s sladoledom. Kakor da je pač sladoled v esenciji nekaj, ampak pol okusov je pa na tisoče. Pa tudi ena ženska zna biti včasih čokolada, včasih borovnica, včasih vanilja. In to je lepota tega sveta in to je vse ta šakti, ki ima 1000 obrazov, šiva je pa ena zavest. In tudi moški smo sestavljeni iz šive pa šakti, zato tudi moški nismo samo ves čas stabilni pa zavest pa prisotnost, ampak smo tudi muhasti pa zmedeni, a pa znamo tudi biti ful stabilni. Tako da, ja, je veliko obrazov žensk in mene to malo izpolnjuje tudi v tem smislu, ker sem prej rekel, da si želim iti globoko za eno žensko, ampak vidim pa, da mi veliko daje tudi to, da lahko probam veliko sladoledov. Ja, lahko jih probaš tudi v eni ženski, ne? Tudi to, ja. Ja, to je pa ta zdaj naslednja faza tvojega raziskovanja. Tako. Delavnice si omenil, ti učiš masirati tudi druge. Tako je. A moraš biti talent za to, masažo? Ne. Lahko je en rudar, gozdar, mislim pa ne po poklici. Govorimo recimo moški, ki ima grobe roke, moški, ki ne razmišlja sofisticirano, je lahko dober tantrični maser, če se nauči. Vsak ima telo in vsak se lahko nauči uporabljati svoje telo. Prej si rekla, če jaz uporabljam ful tehnike, pa sva pol nekam drugam zašla. Jaz imam eno strukturo za tehnike, ampak tehnika ni bistvena, ker lahko si popolno tehniki, če ti nimaš tega feelinga, če nimaš prisotnosti, ne bo nič. In zato tudi na tantričnih delavnicah
ko se učimo masirati, učim, uči se ti dotikati žensko, ne pa da boš ti zdaj ta prave kosti zagrabil, ta prave mišice pregnetil, ta prave točke zadev. Ker te točke se pri ženskah itak spreminjajo. Tudi če se jih naučiš, danes pri njej deluje ta točka, jutri ne. Če se pa ti naučiš delati iz sebe, iz svojega telesa, s svojo prisotnostjo in svojim feelingom, pa na konju, ker si prilagodljiv in se lahko na njej točke menjajo in jih boš intuitivno najdel. Ja, in boš lahko ves čas lovec, ne? Pri eni in isti ženski. Ja, ta lovec, ne vem, če mi je toliko všeč, No, ampak ljubimec. ljubimec, ja, po tvoje. Ja. Mogoče, kako si odkril, se pravi, kaj je tvoje poslanstvo? Zdaj smo pa v oddaji Kompas usoda. A je to tvoja usoda, kar počneš? Kaj je tvoje poslanstvo? A že veš, kaj je? A si prepričan? Vem, da je ta trenutek to moje poslanstvo. Slutam tudi, da se lahko moje poslanstvo v tem svetu zelo hitro obrne, ampak lahko gledam za nazaj, da je moje poslanstvo biti prevajalec. Ja, kar si... Začel sem kot prevajalec iz računalniškega jezika v človeškega in obratno, kot programer. Potem me je potegnil prevajati simultano in konsekutivno na dogodkih in me bo ful strastno to. Slišim govornika, kaj govori, čutim, kaj hoče sporočiti in dam to v drug jezik in povezujem ljudi. Zdaj pa čutim to strast prevajalstva, tukaj neki govorijo, tukaj neki govorijo, tukaj neki govorijo. Pri meni ali pa pri strankah, dajmo to skupaj spraviti, da začnejo sodelovati, ne pa se borijo en proti drugemu. Tako da komunikacija je meni strast in po mojem to bo do konca življenja, ker vem, da mi je tudi v zvezdah zapisano, ampak nikoli ne vem, na kakšno misijo me življenje pošlje. Ja, se kar prepuščaš, ne? Imaš to dobro sposobnost, da... Ja, jaz to gledam tako, da začutim eno srčno željo globoko, kaj me veseli, kaj me izpolnjuje in jaz razumem, da tako življenje ali pa Bog meni daje navodila, kje me rab, na kakšno misijo me pošilja. Ja, vidiš, v kakšnih trenutkih res človek bi ostal tiho, pa morda bolj čutil stvari, ampak pri televiziji se pa tega ne da prevesti, ne? Mi pa govorimo, poslušamo in tako naprej, ampak ja, pri svojem delu verjamem, da si ugotovil tudi pomen tišine. Ja, na tantrični masaži je veliko tišine, pa veliko čutenja. Ker to tudi umiri Ja, in tam se človek zares pokaže v drugih barvah, ne? Naš je tisti, ki pravzaprav, če preveč bezlja, nas ločuje drug od drugega. Daje drugemu neke pridevnike, ki niso zanj. Daje ven neke predsodke, ki se ne tičejo tega, kamor jih postavlja, ne? Ko človek umiri svoj pa res lahko pride bližje temu, kar... Pa ko se umiri, se prebudi čutnost. Pa ne samo čutnost, tudi čutenje, da ti čutiš, kaj si res želiš, kaj ti pa še zdaj lepo jesti. Ja. Da res nahraniš svoje telo s tistimi stvarmi, ki jih rab, ne pa da poslušaš tisoče diet, pa ne veš, kje je za tebe. Pa tudi, da čutiš, kdaj ti pa še reči da in kdaj ti pa še reči ne. Točno to je, postavljati zdrave meje in izražati zdrave želje. To je recept za srečno življenje in za dober seks. Nisi pa še nobene svoje seanse posnel, da bi mi dejansko videli, kako to je videti. Zakaj ne? Ne, pa tudi jo verjetno ne bom, zaradi tega, ker je podoben kot pri porničih. Ko ti posnameš eno stvar, ne moreš zajeti tistega, kar se noter dogaja. In v porničih je toliko telovadbe, zato ker ne morejo posneti, kaj se not dogaja. In tam v porničih je not praznina, ko se pa jaz ljubim žensko, se pa na zunaj ne vidi prav veliko. Pa tudi na seansah se dostikrat ne zunaj ne vidi prav veliko. Ja. In bi izpadlo pravzaprav banalno nekaj, kar... Jaz si kvečem želim, da bi lahko nekdo bil prisoten v prostoru pa čutil, kaj se dogaja. To bi bilo veliko boljše, kot pa prek kamere gledati. Ali pa izziv dajem novinarkam, ker imamo čas oddaje v tantrični masaži, da novinarka pride na tantrično masažo, pa imava, ne vem, pol ure za tem oddajo. Da žari to, kar je pač začutila. Sam se pa tudi zavedam, da to je pa ful velik korak lahko za novinarko in pač odpiram prostor za to, ne pričakujem pa, da bo to kdo kakšna upala narediti. Naj gre od tebe preko mene naprej, kjer je naslov pravi, verjamem, da se vedno najde. Aleksander, hvala
Pravzaprav sem uživala s tabo v tem pogovoru. Z veseljem, me veseli, tudi jaz sem se imel fajn. To je bil tantrični maser Aleksander Lah. Kaj najrajši počnete na sedežni garnituri? To je naše nagradno vprašanje. Nagradili bomo najbolj izvernega. Generalni pokrovitelj intervjuja je podjetje Malinca. Rastlina maka raste na več kot 4000 metrih nadmorske višine v južnoameriških Andih. Ljudje jo že stoletja uporabljajo za dvig energije, ženskam pomaga uravnavati hormone, povečuje pa tudi libido. Pri Malinci sedaj tudi biomaka v kapsulah.